V Črnomlju so letošnji novoletni direndaj sklenili z božično zgodbo. Prazničnim božično-novoletnim koncertom tamkajšnje godbe napihala pod taktirko Iztoka Štruclja. Skupaj z njihovimi gosti, pevci in tamburaškim orkestrom Dobrič, so črnomaljski godbeniki pričarali praznično vzdušje in navdušili občinstvo v polni športni dvorani Črnomaljske osnovne šole Mirana Jarca ter tako sklenili leto 2017. Leto 2017 je bilo, bom rekel, dost lahko, glede na prejšnje leto, v katerem smo praznovali 150 let, ampak kljub temu smo bili kar pridni. Člani metliške mestne godbe pod taktirko Rafka Ogulina pa so leto sklenili s tradicionalnim predprazničnim koncertom Zgodbo v novo leto, ki so ga pripravili že 22. leto zapored. Ja, leto 2017 je bilo za mestno godbo Metlika zelo aktivno. Od januara do danes smo imeli vrsto igranj tako v Sloveniji, Beli krajini, na drugih območjih Slovenije, kot tudi bili smo na Hrvaškem, na mednarodnem festivalu godb in pihalnih orkestrov. Tokrat so v goste povabili narodno-zabavni ansambl Slovenski zvoki in občinstvo navdušili s pestrim programom.